Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač. Do predsedniških volitev je samo še 24 dni, vi pa spremljate najbolj politično korektno oddajo slovenskih televizij. Vsak dan znova dobivamo dokaze, kako izgleda zeleni prehod v praksi. Spomnimo, jeseniški Acroni in Kidričevski Talum sta med največjimi industrijskimi porabniki energije pri nas. In po zimi je sonca prekleto malo. Sedaj pa se lotimo 16. oddaje legendarne 6. sezone Faktorja na TV3. Resnica boli, komentarji še bolj. Danes bomo za vas komentirali anti-Davos, zakaj se splača boriti proti novemu svetovnemu redu. Pred kratkim se je zgodila prva anti-Davos konferenca pri nas. Zakaj se splača boriti proti novemu svetovnemu redu, bomo vprašali naša posebna gosta, sociologa dr. Tomaža Masnaka in matematika dr. Dragana Marušiča. Tomaž, Dragan, toplo pozdravljena v naši oddaji. Dobar večer. Živjo. Tomaž, če mogoče midva začneva. Dajte nam manj poučenim razložiti, kaj pomeni anti-Davos? Nekaj si že predstavljamo, kaj je Davos. Ne? Vsak med nami ima neko predstavo o tem, kaj je Davos. Kaj pa je v resnici anti-Davos? Ja, odvisno od tega, kaj si predstavljamo pod Davosom. Anti-Davos je nasprotovanje temu, kar predstavlja Davos. Osnovna, po mojem mnenju, osnovna značilnost tega Davosa je, da gre za eno od kvazi inštitucij, ki si prizadevajo za obvladovanje sveta mimo političnih sistemov, vendar s pomočjo lokalnih političnih sistemov, mimo inštitucij, na način, ki ni odgovoren nikomor, razen tisti peščici, ki to politiko izvaja. Skratka, gre za poskus obvladovanja prebivalstva iz nadnacionalnih centrov moči. Anti-Davos bi bil potem takem nasprotovanje temu, da se naše skupne zadeve nas kot državljanov, posamezne države, da se te zadeve usmerjajo iz centrov, na katere mi nimamo nobenega vpliva in ki nam niso na noben način odgovorni. Anti-Davos je potem takem prizadevanje, da si povrnemo politično moč in začnemo znova odločati o lastni usodi znotraj držav, v katerih živimo. Ja, Dragan, Tomaž pravi, ne, odvisno od tega, kar si predstavljaš pod Davosom, nasprotje tega je anti-Davos, ne? Pa me zdaj zanima, Dragan, kaj si ti pod Davosom predstavljaš? Torej, jaz sem vstopil v to zgodbo oziroma na to polje Davosa in anti-Davosa kot matematik oziroma z numeričnimi in formalno-logičnimi premišljevanji znotraj ali pa na začetku COVID zgodb in vsem tistim, kar je sledilo iz tega. Rdeča lučka se mi je prižgala zlasti takrat, ko sem videl, da so nekako eni in isti ljudje se pojavljajo tako v Davosu, kot pri propagiranju takih in drugačnih ukrepov v zvezi s COVID-om in na koncu koncev se pojavljajo tudi pri interpretaciji in pa menedžeriranju vojne med Rusijo in Ukrajino v zadnjih mesecih. Iskal sem predvsem matematično-numerične argumente, da tisto, kar propagirajo v Davosu, ne bo povsem držalo. Pa bom kar za začetek takoj hitro eno istočnico dal, ki se mi zdi vredno premišljevanja. Govori se o, tudi od tam prihaja nevarnost eksponentne rasti prebivalstva, planet bo izumrl, mi ga bomo uničili in tako naprej. Šel sem pogledati na spletno stran Združenih narodov, tam je zelo lepo urejeno na tej spletni strani po svetovnih regijah, kako se
rojevajo, ne, kar imate za vsako regijo in potem tudi za cel svet, imate točno število ljudi na 1. julij, ki so stari, so se rodili do tedaj, so stari že eno leto ali več in tako navzgor vse do konca. In kar gre opaziti je to, da je praktično samo ena regija, to je podsaharska Afrika, ki ima funkcijo rojstev še vedno naraščajočo. Vse ostale regije, Oceanija je tam ločena od Avstralije in Nove Zelandije, če jo združim, velja to, kar pravim. Yeah. Samo ena regija ima še to naraščajočo funkcijo. V svetovnih razmerah, če pa svet pogledamo, je maksimum bil dosežen leta 2013 in od tedaj ustrajno pada. Mi smo zdaj na ravni 2006. Vemo, da je recimo regija Evropa, Severna Amerika, ki se gleda kot celota, je maksimum svoj doživela leta 1960, naprimer. Kratko, to sledi, da niti približno ne more to, kar se vprek naraščati in z malo demografskega znanja oziroma preračunavanja se vidi, da ima prav tisti, ki govorijo nekje o maksimumu 9 milijard in pol in potem padec v nekje v roku 25 let, da se premisli, kako te številke gledo. Od tot sledi, da je vsa tiste govorice, ki jo tam prihajajo, kako bo potreba miriti, koliko CO2-ja izdihnemo, kakšne proteine jemo in tako dalje, in da bi bilo najboljša zlata milijarda, hkrati pa tisti, ki to propagira, ki je v bistvu, če si pogledamo v oči in si priznamo, da je faliran študent, nič drugega in zagotovo ne strokovnjak za cepiva, naprimer, ne, da nekako ne gre skupaj tisto, kar po eni strani govori, da rešuje otroke v Afriki, hkrati pa govori o zlati milijardi. Kratka, mene kot matematika, ki sloni na formalno-logičnih pravilnih izjavah in utemeljitvah, ki sledijo tem pravilom sklepanja, me take kontradikcije, taka protislovja pač mi prižgejo lučko in mislim zato, da je treba v teh stvareh malo bolj premisliti, ne kar tako slepo verjeti tistim, kar prihaja iz Davosa. Ja. Tomaš, Dragan lovi Davosovce, da tako rečem, na številkah, ne? Kje jih pa vi lovite kot sociolog? Jaz jih ne lovim, jaz jim ne verjamem preprosto. Ne? Okay. To je treba vedeti, to, kar je povedal, kar smo zdaj slišali z matematičnega vidika, popolnoma drži. Tako kot recimo Dragan racionalno razmišlja kot matematik, lahko jaz racionalno in logično razmišljam kot sociolog ali pa kot magari neizobražen državljan. Umetnost Davosa, umetnost vladanja, ki jo poskuša uveljaviti Davos, je, da uniči logično mišljenje pri ljudeh, da bomo verjeli vsaki neumnosti. Davos nastopa kot center ljudi, ki vse vejo. Skratka, to zadi je za tem podjetjem, za tem projektom je neka tehnokratska ideja, da tisti, ki imajo znanje in tehnologijo, ne samo, da lahko vladajo drugim, ampak so celo poklicani za to, da vladajo drugim. Ampak, če pogledamo, kakšno znanje, s kakšnim znanjem ta Davos razpolaga, vidimo, da razpolaga predvsem s pripovedovalci velikih zgodb. Ne? Kjerkoli bomo se teh njihovih zgodb lotili bolj natančno, ali gre za vprašanje naraščanja prebivalstva oziroma depopulacije, ali gre za podnebne spremembe in tako naprej, posod bomo videli, da njihove zgodbe ne držijo. Hkrati se ti ljudje vedno znova predstavljajo kot reševalci planeta, reševalci narave, pa belih medvedov, pa zamorčkov in tako naprej. Ne? Yeah. Edino, kar ti ljudje rešujejo, je svoja oblast. In za reševanje svoje oblasti so pripravljeni uničiti ves svet. Ampak, če mogoče pogledamo na področju podnebnih sprememb, ne? Kje, zdaj smo rekli, ne, pač povišovanju populacije zemljske, to ne drži, da se nekritično povečuje, kaj pa pri podnebnih spremembah, kje jih lahko tle lovimo oziroma jim ne verjamemo?
Glede, pri podnebnih spremembah gre za kampanjo, rečemo temu, progresivne frakcije globalnega kapitala, ki z sklicovanjem na tako imenovane zelene tehnologije skuša izpodriniti frakcijo, ki je doslej obvladovala svet in vlekla ogromne dobičke na račun fosilnih goriv. Goljofija pri govorjenju o klimatskih spremembah je v tem, da se da omogoča vpeljavo scheme kupčevanja z ogljikovim CO2, z ogljikovim dioksidom, omogoča neko veliko trgovanje s temi kvotami, hkrati skozi to z reševanjem planeta postavlja to cenovno, bi rada nalepla cenovno kodo na vsak delček narave. Skratka, vso naravo je treba evidentirati kot bogatstvo za tiste, ki imajo finančne vzvode moči, da to bogatstvo obvladujejo. Zame je osnovni, mislim, jaz ne bom zanikoval tega, da se okolje strašansko uničuje, da prihajajo, da prihaja do podnebnih sprememb. Je pa zame osnovni problem tem, da se na račun klimatskih sprememb ne govori več o uničevanju okolja z vsemi drugimi polutanti. Tipičen primer so električni avtomobili, ki jih prodajamo kot naprave, ki znižujejo ogljikove izpuste. Hkrati pa mižimo pri tem, kakšno neskončno in neznansko uničenje povzročajo pri pridelovanju, pri ekstrakciji in predelovanju surovin, ki grejo v baterije in potem kakšno polucijo povzroča z odlaganjem odrabljenih baterij. Skratka, predlagam, Tomaž, podragam, da si vzamemo krajši premor, ampak ne nam uiti, gledalke, gledalci, se vrnemo po oglasih, ko nadaljujemo s komentiranjem, zakaj se je vredno boriti proti novemu svetovnemu redu. Ostanite. Ponovno pozdravljeni, z nami sta še vedno naša posebna gosta, sociolog Tomaž Mastnak in matematik Dragan Marušič. Pogovarjamo pa se o tem, zakaj se je vredno boriti proti novemu svetovnemu redu. Tomaž, predno smo šli na oglase, smo končali tam pri električnih avtomobilih. Ne? Ja. Zdaj, to je res ena taka, se mi zdi, hype, bi se reklo po angleško, ne? Tudi pri nas v Sloveniji slišimo, zdaj bomo vsi vozniki pri registraciji vozil plačevali pač posebno takso za električne polnilnice po Sloveniji za te avtomobile. Ti pa praviš, ne, da pač je korist teh avtomobilov manjša v resnici od škodljivih posledic. Izvoli, nadaljuj. Jaz sem nobenih izračunov videl, ampak predstavljam si, da je uničevalni učinek na okolje pri teh avtomobilih še večji, kot je pri vozilih na bencin ali pa na nafto. Zakaj? Zaradi baterij ali česa drugega? Mislim, pridobivanje litija, ki je glavni, ena glavnih surovin za delanje baterij, je izrazito uničevalna za okolje. Glejte, kaj se dogaja v Čilu. Glejte na črte, kaj bo se zgodil v Srbiji. Ne? Ja. In glejte, kaj se zgodil v Boliviji. Tam so z namenom zagotovitve poceni litija organizirali državni udar. Kratka, gre za uničevanje ne samo okolja, ne gre samo za uničevanje tradicionalne ekonomije, ki je omogočala preživljanje ljudi v državah, kakršne so te latinskoameriške države, gre tudi za uničevanje političnih sistemov in za uničevanje pač vseh vidikov družbenega življenja teh ljudi. Ne? Ja. In pri vsem tem gre dejansko za kampanjo, ki naj preuredi tržišče in potrošniške prioritete.
in vse z namenom, da se oblast kapitala utrdi, s tem, da jo iz rok tiste frakcije, ki se je že izčrpala, prevzame bolj propulzivna frakcija, bolj agresivna. No, sej, če bi mogoče jaz z ene strani poskušal še nekaj dodati, tako pri tem, kot pri drugih stvareh oziroma točkah, ki jih propagira Davos oziroma VF, dvojni VF in pa ljudje, ki so s tem povezani, pa naj si gre tako, kot je bilo pri COVID-u ali pa pri vprašanju populacije, depopulacije ali pa klimatskih spremembah in kratka katerakoli zgodba, ki jo producirajo. Problem, ki ga vidim predvsem v tem, da ne more nekdo, ki misli malo drugače ali pa ki želi o tem diskutirati, ali to je res pravilni pogled oziroma najboljši pogled, ne more priti do izraza, ker je zaobseženo, so tudi glavni mediji in vse bolj ugotavljam tudi znanost kontrolirana z te strani. Naprimer, bom dal samo en primer, ne. Obstaja en matematik, ki se ukvarja z upravljanjem tveganja, Norman Fenton iz Anglije, ki je za časa COVID-a spisal s svojimi sodelavci več člankov. Do številke 17 so bili vsi objavljeni od tedaj naprej do 29 pa niti eden več, zato ker je pač ni bilo, rezultati niso bili več v skladu z narativo, ki je bila priznavana. Ne? Uh-huh. Koda, kakšni pa so bili, oprosti, dragi? Ja, rezultati so bili taki, da pravzaprav ne vemo, ne moramo ne moremo imeti, torej, trdno vedeti, ali je res tako, da so cepiva varna in uspešna pri preprečevanju okužb. Kratka, po vseh teh izračunavanjih. Ne. To je en eklatanten primer, kako se ravna pri takih zadevah. Ne. Nekega priznanega znanstvenika se dopušča toliko časa, dokler je v skladu, je koherenten z narativo, potem, ko pa so rezultati drugačni, se ga najprej tako ali drugače odtiša, se primerjajo cel kup zdravnikov iz Združenih držav in tako naprej, da jih niti ne grem preveč v to v konkretna imena. Na koncu koncev, ne, če pa je ta preveč ustrajen, se ga pa označi za teoretika zarote. Ne. Ja. Mogoče bi prav na pojmu teorije zarote, mislim, da je ta srž tega konflikta med Davosom in antidavosom. Ne. Zato, ker tisti, ki obladujejo medijski prostor in finančni prostor, imajo tudi možnost oziroma pravico in si jo vzamejo nekoga proglasiti za teoretika zarote, tako da ga dajo v isti, če matematično rečen, ekvivalenčni razred, ker ko rečeš teoretik zarote, pomisliš tistega, ki misli, da je zemlja ravna. Ne? Uh-huh. Čeprav argumenti, ki jih ima nekdo, ki drugače razmišlja, so čisto znanstveno korektni. Ne? Ja. Tipičen primer je, to sem že na zadnji oddaji omenil, je vprašanje, ali je bil ta SARS-2, ki povzroča COVID, ali je prišel iz natopirja na ljudi, ali pa je mogoče ubežal iz kakšnega laboratorija in je neka vrsta biološkega orožja. Se ravno tudi naš stalni komentator, ne, psihoanalitik Roman Vodeb, te je tudi tebe obtožil, da si pristaš teorije zarote. Kako je zdaj s tem, drag? No, to hočem povedati, ne. Torej, ljudje, ki so izrazili dvom, niso zdaj rekli za trdno. Zdaj, nihče ni bil zraven, ko je tisto, karkoli se je dogajalo v teh laboratorijih. Ja. So izrazili dvom, ker oprosti, nekaj indicev takih. Se tudi niso uradno izrekli. Ne? Če se prav spomnim, je Montagnier, torej preminuli Nobelovec Montagnier, rekel, da mu je malo čudno, ker je en cel segment mu je podoben HIV-u. Potem je pri pričanju v ameriškem senatu je en rekel, da običajno je tako, ko, torej jaz tukaj govorim samo kot poslušalec, za številke dam roko, dvignem, ne, ampak zato pa samo kot poslušalec. Se pravi, običajno je tako, da ko skače iz živali na ljudi, da so te mutacije bolj postopne.
Tukaj se, so pa dogajale nenadne mutacije, ker je bil kar cel kup, na cel kup točkah se je to spremenilo. To sem si zapomnil iz tistega pričanja v senatu. Kratka, če nič drugega, nekaj znanstvenikov meni, da to ni čisto kar tako, da bomo kar slepo verjeli, da je to, da to pa je iz netopirja skočilo. Ne? Tako da tukaj bi rekel, da je mogoče grobo povedano ali pa manj grobo, no, da je prav to vprašanje teorije zarote tiste, ki je ključno. In če premislim in poskušam na splošni način povedati, kaj si jaz predstavljam kot teorijo zarote, je, da, da obstajata dve različni mnenji do nekega dogodka ali pa spleta dogodkov. Lahko se začne že v tem, ali se je nek dogodek zgodil ali ne, ne? Ko nekateri pravijo, da sploh niso šli na Luno. Ampak tukaj pri, pri virusu vemo, da, da je. Potem je vprašanje, kdo ga je povzročil in mogoče, če je imel kdo kakšen poseben namen, kakšen namen je bil. Pri problem, ki ga vidim, je, da se tukaj uzurpira znanost za tiste, ki imajo moč upravljanja družbe. Tako ali drugače se korumpira znanost, da, da govori tisto zgodbo, ki je, ki je priznana oziroma ki jo, želi, ki jo želijo producirati tisti, ki, ki vse to obladu, ki pač obladujejo narativo. In mislim pa, da če, če je nekaj, kar, je, kar spada v področje znanosti, potem mora biti znanstveni argumenti, ne pa argumenti moči. Ma, glej, jaz pa mislim, da teorija za zarote ni ključni moment v tej zgodbi. Aha. Teorija zarote je preprosto sredstvo in način diskvalifikacije. To, ne, se, se strinjam. Ja, ja, se strinjam, da je sredstvo diskvalifikacije, ampak je pa zelo, zelo uporabno orodje. Uporabno orodje je pa zato, in to se opozori, in to je ključnega, ključnega pomena, da prvič ni več neodvisne znanosti, znanost je pod kontrolo tistih, ki jo financirajo in izdela, pač pride na dan s takim izdelkom, za katerega je plačana. In to, da je nekaj, da je nekaj znanstveno ugotovljeno, ne, ne pomeni danes samo na sebi nič več. To je eden od elementov, ki jih moramo vzeti v poštev, pri razmisleku, ni pa to tisti, tisto dejstvo, pri katerem reče, aha, to, to mora biti res. Skratka, prvič, neodvisne znanosti ni, drugič, takšne kontrole medijev, kot je imamo danes, ni bilo še nikoli v zgodovini človeštva. To, to zlasti, če gledamo zahodno situacijo v zahodnih družbah, tukaj imamo popoln Gleichschaltung. To, kar se je dogajalo v tistih, v 30-ih letih je bila otroška igra proti temu, kar se dogaja danes. Skratka, imamo popolnoma zaprt ta osrednji medijski prostor in kar v tem prostoru ni, kar ta prostor ni pripuščeno, je pa potem diskvalificirano kot marginalna stališča, kot ekstremisti, ki so zunaj, in kot teoretiki zarot. Kar je po moje značilno za teorije zarot, je, da si ti teoretiki zarot upajo misliti o, za, o zarotah, ki dejansko obstajajo. To je en element, drugi element je pa to, upajo si misliti o tem in opozarjajo na to, da v svetu obstaja veliko zlo in da ljudje, ki so na oblasti in ki imajo vzvode oblasti, velikokrat promovirajo ravno to zlo. Skratka, sposobni so misliti zlo v svetu in to je njihova velika, velika vrlina. In s tem, kot mi opozarjanje na, na probleme, ki so dejansko strašljivi, to, da recimo gre pri določenem pri tem ali drugem, pri take drugi drugačni bolezni za, za biološko orožje. To je nekaj, pri čemer se zgrozimo, ampak to je nekaj, kar je v današnjem svetu popolnoma mogoče in verjetno. Glejte, samo Ukrajino pogledajte. V Ukrajini je bilo 35 ali 36 biolaboratorijev, ki so delali na izdelavi biološkega orožja. In ti, ti laboratoriji so razvrščeni po celi, vzdolž cele meje Rusije in Kitajske. Imajo ampak, jih tudi v... Oprosti, Tomaš, pri nas bojo rekli, ne, da je to pač ruska propaganda, da, da ni res.
Ja, Bog pomagi, sej so dokumenti, sej, mislim, sej so Ukrajinci sami rekli. Gospa Viktorija Nuland je priznala na zaslišanju, ne vem, pred senatom, da to dejansko obstaja. Skratka, imamo potrditev z vrhov oblasti, ki te projekte vodi. Uh-huh. Če bodo pri nas rekli, da je to ruska propaganda, je to pokazatelj žalostnega in katastrofalnega stanja duha pri nas. Ja, ampak mislim, da smo že blizu temu. Sej ruskih medijev praktično, ne, to si že omenil, Tomaš, niso dostopni. Ne, odkar se je začela vojna v Ukrajini, imamo popolno blokado, tako da v bistvu poslušamo skozi eno stran. Zdaj lahko je pravilna, nepravilna, lahko nam je všeč, lahko nam ni všeč, ampak druge ne slišimo. Eno vprašanje imam za vaja, en izziv. No. Me zanima čistko, res vajno mnenje. Zakaj je Bill Gates zdaj med epidemijo pokupil praktično vso obdelovalno zemljo v ZDA? Boš ti, Dragan, začel? Ja, z veseljem. Preveč ljudi naj bi bilo na svetu. Ne? Uh-huh. In ker preveč ljudi na svetu, potem morajo imeti tisti, ki imajo vse. Česa nimajo, nimajo moči Boga. Lepa uh-huh. na tisti, ki so tako super bogati, edino to jim še manjka. Ali imaš ti 100 milijard, 150 milijard, ali kakoli. Ja, v čem je sploh razlika. Ja. Se pravi, imajo pač nek božji kompleks in upravljanje, torej, menedžeriranje tega upravljanja prebivalstva je neke vrste, vsaj pol, imaš občutek, vsaj da si pol bog. In hrana je pa tisto, kar vsi potrebujemo. Ne? Sitar eni rabijo malo manj, eni malo več, eni jejo meso, drugi ne jejo meso. Meni pri teh stvareh mi je najbolj fascinantno to. Ne? Jaz sem bil dolga leta čisti vegetarijanec, ne? Zadnje čase jem pa tudi ribe, ne? Ko sem že malo ostarel. In ampak takrat so bili vsi čudaki, ki niso jedli mesa. Zdaj pa nenadoma v zadnja leta je to, kako je to zdaj super, zdravo in tako naprej. Tisti, ki se je umival samo z mrzlo vodo, ne, vsako jutro je bil tudi čudak in tako dalje, cel kup takih stvari, ne, zdaj pa vse to propagirajo. Ne. Tako, nenadoma so pa te stvari tako zdrave in tako dalje. Ne. Nimam niti malo lepega mnenja o tem faliranem študentu iz one strani Atlantika. Gre pa v osnovi ker tukaj pravijo, da koliko ima visoko izobraženih ta država, ona Slovenija mora se dvigati, ja, populacija, tako dalje, ja. Potem pa vsi, ne bi pa vsi padali dol pred njim. Ne. Ja. V osnovi gre za to, da se obvladuje vire prehranjevanja. Skratka, obstaja neki pojem, ki se mu reče prehranska suverenost. To je tarča napadu od konca druge svetovne vojne naprej. Odkar je bila ustanovljena Svetovna banka, je Svetovna banka preprečevala deželam v razvoju prehransko samostojnost, jih sila v uničevanje kmetijstva, ki je omogočalo preživljanje prebivalstva in jih sila v plantažno, izvozno kmetijstvo. Uh-huh. Ne? Kratka, to je politika, ki se vleče že 70 let. Kar se dogaja v zadnjem času, je pa napad na obdelovalno zemljo, ki je naenkrat postala zelo zanimiv predmet investicij. Gre pa za obvladovanje virov prehranjevanja, uh-huh. ki in to obvladovanje zdaj prehaja v privatne roke. Ne? Bill Gates kupuje zemljo v Ameriki kot privatnik. V Ukrajini so pokupili menda 16 milijonov kvadratnih kilometrov ukrajinske obdelovalne zemlje, med to vojno velike zahodne privatne firme. Uh-huh. Kamarkoli pogledate... 16 milijona ne bo držalo, ne, ker preveč je to, pa moje treba deliti z 10. To je... Nek kvadratnih kilometrov. To je neka strašanska... Hektarjev. Hektarjev, vredno. Hektarjev. To 16 milijonov, 16 milijonov hektarjev, tako je. Ja? Kar je večji del. Ne? Ja, ja. In ko je Kmečki glas pri nas to podatek objavil, so neki fact-checkeri planili na nje, da to ne more biti mogoče, ker ukrajinska ustava prepoveduje prodajo zemlje tujim firmam. Krati pa ne povejo, da je Zelenski sprejel amandmaje, zakonske amandmaje, ki ravno to omogočajo. Uh-huh. In se ta podatek in razgovor o tem
Mislim, da je to zelo dobra istočnica, ker bomo imeli kmalo lokalne volitve. Ne? Ja. Moje mnenje bi predlagal tistim, ki kandidirajo za župane, da, da o tem zelo dobro premislijo in v svoje programe dajo tudi samo skrbnost tistih, tiste občin, za, katere, za katero župana, županjo kandidirajo. O samooskrbnosti govorim že vse od začetka COVID-a, ko sem iz nekega veselja preračunal in delal videe, zdaj pa to se je izkazalo za zelo, zelo potrebno. Ne morem drugače, če logično premišljujem, si ne morem misliti drugega kot, da nas čakajo pač težki časi, ne? Zaradi pomankanja energentov, zaradi deindustrializacije Evrope, ki bo vali za Nemčijo, bo nujno prišel tudi do nas. In prvi intuitivni odziv, ki ga jaz v sebi zaznam, je poskrbeti za osnovne potrebe ljudi. Uh-huh. Eklej, pod socializmom smo bili 80% samooskrbni. Zdaj se je ta odstotek znižil, mislim, da na 20%. Skratka, gre za katastrofalno politiko vseh po osamosvojitvenih vlad. In pri nas, mislim, to, kar predlagaš županom ali pa kandidatom za župane, ja, da ne razmišljajo o samooskrbi, to absolutno podpiram. In to bi morala biti državna politika, ki bo zaščitila vodo, obdelovalno zemljo, gozdove in biotsko raznovrstnost. Vse, kar slovenska država dela, hkrati ko sili to zeleno reševanje planeta, to obnovitve vire, je, da uničuje osnovne vire, ki jih imamo. Oziroma dopušča uničevanje in razprodajo. Hteli so privatizirati vodo. Uh-huh. Ne, to gre dejansko za neko schizofreno situacijo. Po eni strani ne bi šli v zeleno smer in v trajnostni razvoj, hkrati pa uničujemo tisto, kar tak razvoj omogoča. Kako se je možno, sploh v eni taki državi kot je Slovenija, se lahko vladajoča politika, kjerakoli že, sploh upre tem pritiskom, tem nekim svetovnim trendom, to, o čemer se danes pogovarjamo. Ja. Se je jasno, da če se bi tudi uprla, potem verjetno ne bi bila oblast oziroma ne bila dolgo na oblasti. Veliko bi se dalo narediti. Žal so vse vlade, vse te posamosvojitvene vlade so delujejo kot kolonialna uprava. Skratka, nobena od teh vlad ne dela za nacionalni interes in ne dela za življenjske interese prebivalcev te države. Jaz bom rekel tako, da mi smo se odločili, da gremo v EU in NATO, se so bili še referendumi, ne? Zdaj smo pač tukaj v dobrem in slabem. Ta boj, ki postaja, oziroma konflikt, boj, da ne rečem vojna, med Zahodom in preostankom sveta, ki se zgoščuje trenutno v Rusiji, vprašanje, kaj pa še bo, je, oziroma boj med Zahodom in Vzhodom, če hočeš. Italijani rečejo, brutta me la vedo. Ja. Ne kaže dobro. Prihajam iz dvojezičnega, pa imam kakšen rek še vedno iz otroštva. Namreč, bom en kriterij zelo specifičen, ker sem profesionalno deformiran. Na matematičnih olimpijadah že vrsto let zapored zmagujejo Kitajci, visoko so uvrščeni tako severni kot južni Korejci, visoko so uvrščeni Rusi, Iranci in tako dalje. Uh-huh. Seveda je tudi Amerika zelo visoko uvrščena, ampak vedno pod Kitajsko. Ja, ampak Ameriko verjetno tekmujejo Indijci, ja, to sem hotel povedati. Ko pogledaš priimke, vidiš, da so vsi azijskega izvora. Uh-huh. Iz tega zaključim, ker se mi zdi, da je matematika, če ni kralj znanosti, pa je kraljica, ne? Ker na tem formalno logičnem razmišljanju in racionalnem mišljenju pravzaprav je zgrajena naša civilizacija, jaz mislim, da moramo vzeti v obzir tudi možnost, da bo Zahod kratko potegnul. In s tem tudi mi. In ker s tem tudi mi, jaz mislim, da moramo zelo hitro začeti razmišljati o neki varianti, ko bomo morali sami zase čim boljše poskrbeti. Ker okoli nas, bom malo kontroverzen, so pač države, ki so nas v začetku druge svetovne vojne vse okupirale, vsaka malo. Uh-huh. Tudi tista, ki uradno ni, pa je eno občino vzela tam spodaj. Ja, kolikor je pač lahko. Ja, tako da eno je, če so časi
prijetni, lepi, ampak zdaj, oziroma taki, da imamo vsi vsega dovolj. Drugo pa je, ko začne pomankanje. Tomaž, pri koncu vdaje smo še zaključna misel s tvoje strani. Dajmo razmišljati naprej in ohranjati logično mišljenje. Uh-huh. To nas bo rešilo. Ne bo nas rešilo, ampak lahko nam pomaga, da se upiramo in ohranjamo. Uh-huh. Razumem. Ker namreč veliko protislovi je v teh narativah, ki prihajajo iz Davosa in vse okoli. Toliko protislovi, da bi en študent prvega letnika pri predmetu logike bi se zgrozil. Ja. Ampak mi smo tako bombardirani s tem smetmi, informacijskimi smetmi, da sploh ne moramo več zaznati. Evo, oddaja Faktor ni faks, je pa pač najboljši približek tega na slovenskih televizijah, to si pa upam reči. Posebej, kadar gostimo dva takšna gosta, kot sta bila danes, dr. Tomaž Mastnak, dr. Dragan Marušič, najlepša hvala za vajne današnje komentarje v naši oddaji. Od vas, gledalke in gledalci, pa se poslovimo. To je bil o tem, zakaj se splača boriti proti novemu svetovnemu redu, že 772. Faktor na TV3. Glejte našo oddajo tudi ta konec tedna, mi pa se uživo spet vidimo v ponedeljek, ko bomo komentirali stavko na RTV Slovenija. Ne zamudite, predvsem pa ne pozabite. Ni vseeno, kdo kaj reče.